Moje ime je Lejla in dobrodošli v moj novi YouTube video. Danes bomo malo sedeli in se pogovarjali. Moji lasi so trenutno v zelo lepem stanju in sem se odločila, da vam posnamem trenutno. To moram nagasiti, da to je trenutna nega las. Lahko se bo spremenila drug teden, lahko se bo spremenila jutri, pač čistko. Ampak bi hotela, da jo posnamem, zato ker dobim veliko vprašanj glede mojih las. In izdelki, ki jih trenutno imam, so mi res odlični in mi ful odgovarjajo. Tako da, gremo na video. Pa da še povem to. Moji lasi so dosti mastni, izpadajo mi, tretirani. V glavnem, barvani so. In konice so tako, malo so suhe, no. Tako. Evo, zdaj pa lahko začnemo. Ok, prvo imam tukaj dva šampona. Imam pa tega od Naturavite. Kaj je to? Naturavit. Za izpadanje las in pa tega od Natural Siberica, oziroma tle so se preimenovali v Super Siberico, no, da je fuksiri. Ok. Ja, uporabljam kak kdaj, oziroma včas tega. Rekla bi zdaj tako, tale mi naredi super lase, mehke, vse super, ta tudi, ampak pri tem vidim dejansko, da mi manj spadajo lasi. In njega mi familiarno uporabljamo. Dobesedno, po vedrenovi strani skoraj vsi uporabljajo ta šampon, tako da in so vsi noro zadovoljni, navdušeni nad njem, kuk dansko manj spadajo lasi, tako da res vam ga priporočam, če imate probleme, ker bote že pri prvem pranju videli razliko brez zafrkancije. Jaz tudi nisem verjela, ampak ja, vidna razlika. Tale mi lepo očisti lase, čistko, navaden šampon, lepo diši, mehki so po njem in to je to, ni nekaj zdaj, da bi rekla, da mi manj izpadajo, ampak ja, je pa lep, ful lep. Trenutno za masko za lase uporabljam tole od Apisa, ta mi je odlična, to je tudi za izpadanje las in res, tekstura je zelo taka zanimiva, tak jaz rečem, da je fluffy želeje, dobesedno je med neko penasto fluffy teksturo in med želejem. Dišina normalno, mene ta vonj tukaj spominja na nekaj iz otroštva, ampak se tukaj ne morem spomniti na kaj, tako da res odličen izdelek, če rabite masko za lase, ampak gledam to, da vem, da je malo dražje, vam dam še eno alternativo, tako. Meni super maska za lase je tale Balejna, dobesedno je meni identična kot tista Terika balzam, samo da pač stane ful manj. Zdaj tako, ni neke velike bistvene razlike. Zdaj bi rekla, da res vidim ogromno razliko med temi dvemi maskami, ampak mi je ta malenkost ljubša. Čist tako. Sam da vidim, če je kje razlika v mililitraži. Ni, ta ima 250, ta ima 200. Ja, mogoče mi je ta mičken ljubša, ampak odločite se, če bote dali za tole 15 evrov, mislim da, ali bote dali za to 2-3 evra. Tako da, evo. So pa lasi res po obeh se lahko vidite, no. Jaz sem sicer danes dala na lase to Apis, ampak vidite, kako so taki lepi laski. Popolni volumna. Sicer zdaj so že malo pali, ampak ko sem si jih posušila, so bila tako. Ok, balzam. Za balzam uporabljam enega od teh dveh. To je tudi Natural Siberica in pa Apis. Mogoče mi je tlele pa Natural Siberica malo ljubša. Zaradi tega, ker so mi lasi po njej ful bolj mehki. Se so tudi potem od Apisa, ampak mi je, ne vem, ta mi danes naredi bolj mehke, bolj take, lažje jih razčeščem, bolj so taki lebdeči, jaz rečem. Taki so res mehki, taki čist, vizi. Medtem, ko so mi potem, ne vem, malo težje jih razčeščem, ni zato ne vem, kuk težje, ampak tako, mičken težje. Ampak ja, nič neki. Ni neke bistvene razlike, no, ampak tako, tam je malo ljubši. Ampak spet, vonj imata oba top in to mi je ful pomembno, nobeno od njih me ne zmesti lase. Jaz balzam nanašam sam do tlele, nek do ušes, nikoli ne na dolžino, oziroma pač na lasišče, ker na moje masne lase to ne bi šlo, ker res jo umijem lase in so čez 2-3 dni, tako da jih nikoli v življenju nisem umila, pač dobesedno. A ja, pa še to, da povem, da mi jaz malo prehlaja, oziroma dosti prehlaja imam. Ampak ja, nobeno teh izdelkov mi ne izaziva prehljaj. Tako da je to super. Pol, ko si lase umijem,
vse dol to sperem in grem ven iz tuša, prvo si jih zavijem v brisač in pustim tako ene pol ure, uro, da se pač to brisačo vpije in še lepo jih grem posušiti. Prvo si nanesem tole baleja mleko za lase. Jaz ga obožujem, ima vonj na breskev, tak na nekateri čaj. Meni ne masti lase in ne lepi mi jih, vem pa, da eni kolegici ful ne paše in izlepi lase, zmasti in ga ne mara. Meni je ful fajn, tako da evo, to čist kakko, se vam rečem, da te izdelki mogoče vam ne bojo všeč, meni pa so, recimo moja tašča ne mara te Natural Siberica šampon pa balzam med tem, ko so meni odlični. Tako da to je zdaj tako, lahko nekomu nekaj paše, nekomu ne, ne. Meni je odličen, zdaj ne vem, nisem vedela, da mi kaj lase popravil v smislu, da bi mi bili bolj zdravi od njega ali pa karkoli, ampak je pa res, da ko se posušijo, so taki lepi, mehki. Jaz mislim, da so to vse bolj kot na taki izdelki, da delujejo na ta princip, da ko jih vi posušite, da so taki lepi pa vse, ampak ne pa, da so mogoče tudi zdravi, če razumete, kaj hočem povedati, no. Ok, za olje, aha, še termično zaščito imam. Ok, uporabljam še tole Sobrina termično zaščito. Ta ima sicer vse, še mislim, da lak, ampak da je dvojka ta moč laka, se pravi, da ni nek močen. In meni je fajn tole zvečer, ko si sušim lase, uporabljati zaradi tega, ker se mi pol lasi ne zaležijo, ker drugače se zbudim, imam tlele takole, vse zaležano. Tako da, zdaj ne vem, jaz ne vidim pri termičnih zaščitek, da mi ne vem, kaj naredijo, ampak ne vem, mogoč bi videla razliko, če ne vem, bi na eni strani uporabljala, na drugi ne, ampak ja. Jaz se uporabljam zaradi tega, ker psihično imam tako v glavi, da če vam to uporabljala, da bo super, da mi ne bojo se lasi skurli, kar pa glih ne vem, da je resno. Ok, olje, za katerim smo punce ponorele pred 2-3 leti. Tako nekak. In tole, tale Ozi. Jaz upam, da se to tako zgovarja, če se tako ne izgovarja, se opravičujem. V glavnem, to je meni osebno ena ljubših olj. Najljubše mi je Moroccan oil, ampak je pač drago, tako da. Bo to tale cool. Meni je všeč zaradi tega, ker je res ful lahki. Ne bo zlepo mi lase, ne bo mi jih zmastil. Zato, če se mi zgodi, da slučajno nanesem preveliko količino olja na lase, da ne bojo mastni, ker velikrat se mi zgodi s temi olji, da tudi če nanesem, ne vem, dve kapljice, mislim dve te pumpice, na sam tako, jaz pač nanesem tako dve pumpice, takole naredim in pol grem tako. V glavnem, vem, da mi eni tako zmastijo lase in zlepijo in so taki, kot da, ne vem, kot da nisem dobro sprala nekaj dol, pač, in to meni ni všeč. Ampak tale mi to ne dela, tako da li zaradi tega ga imam tukaj rada. Ok, še imamo dva izdelka. Še en izdelek, ki ga upravljam proti spadanju las, je tale sprejček, tole tudi od Apisa. Jaz sem se ful bala, da mi bo to zmastil lase, ker mora iti na lasišče, ampak ne zmasti mi lase, to dobro našpricam, masiram, počakam, da se posuši in so lase take, kakvi so bili, prej sem to naredila, kar je odlično. Zdaj, jaz ne vem, če mi to kaj pomaga, vem, da mi je tist Natura Vita šampon pomaga, ker sem njega mislim, da imela prej, ampak po mojem za tak nek izdelek rabim malo več in jaz upam, da se mi mogoče tudi lasi kaj izgustijo zaradi tega, čeprav po drugi strani pa že tu goste, da ne vem, če bilo to dobro. Ampak ok. Tako da ja, evo, prišli smo do konca. Jaz upam, da vam je bil video všeč. Če je ga ne pozabite lajkati in se naročiti na moj kanal. In pa ja, mogoče zdaj pride tudi več teh lepotnih video, malo make-upa, malo nege kože, obraza, telesa, vsega. Tako da, se vidimo. Čau!